Vaše delovanje politično, da je vaš boj političen, kakšni bodo vaši naslednji koraki? Ja, vse pravim, je treba pritisniti na, prvo na dopolnitev zakona o pridobitvi stalnega bivanja v Republiki Sloveniji. In pa seveda treba je tudi recimo, iskati preko političnih strank pač, da krivci za izbris, da se ta izbris, ker naši politiki še zdaj ne priznajo, da je bil izbris nelegalen. Ker dokler bo oni trdili, da smo si sami krivi, ne bo nač o tem, če bojo mogli priznati, da je bil izbris ena velika kršitev človekovih pravic in da ni. Potem je treba dosti na politiko pritiskati tudi z drugih strani, ne, ker če realno gledamo, ne, sedanja oblast ne bo po prvih informacijah nič naredila za izbrisane. Kot je izjavil minister za notranje zadeve, da on pač za izbrisane ne bo nič naredil. Mi moramo pritisniti na politične stranke, da pač posamezne stranke začnejo v tem na svojih sejah in seveda v parlamentu govoriti o izbrisu in spremeniti in popravljati te krivice. Ne. Ker zdaj vemo, tu čakamo iz Strasbourga sodbo Evropskega sodišča in potem na osnovi te sodbe bomo lahko naprej delovali. Ne. Ker jaz mislim, da ta sodba bo Slovenijo probudila, mislim, to slovensko politiko in da bomo mogli tudi oni na drugačen način razmišljati o izbrisu. Kaj bi pa oni mogli narediti, pač politiki, kakšne ukrepe, pošljati? Ja, recimo prvo je treba narediti to, da izbris in krivice niso zastarale. Ker govorijo, da izbris, recimo nekateri pravijo za škodnine, pa to, ali pa za pridobitev nazaj, na katerem so vzeli kamione, na katerem hiše, na katerem stanovanja in da je to zastaralo, da se to ne da dobiti. Treba je pač spremeniti to in da to ni zastaralo, da ljudje lahko svoje kar so premoženje, kar so jim je odzeto, dobijo nazaj. Naj priznajo izbris. Ja, sej to, da priznajo, da izbris pač obstajal. Ne. Smemo pogašati, kakšne signale ste dobili v petek na Komisiji za človekove pravice v državnem zboru? Na žalost nisem sodeloval, ampak sem pa tudi slišal, da je bila farsa. Da je bilo pač, da ni, da se je tudi šla ena naša podpornica zelo razburila na njih, ne, ker lejte, kaj se, vse to je tist, kaj se dogaja. Politika pač misel izbris, pač je, koliko je, kličejo nas na ene sestanke, pa vse, ampak v bistvu nič ne naredijo za to. Samo, da rečejo, ja, upravljamo svoje delo, ampak v bistvu nič. In zato se bomo mogli izbrisani spet zorganizirati in pritiskati na oblast, da začne delati na tem in da pač, kot smo že rekli, to, izbris je bil nelegalen, protizakonit in da priznajo ta izbris in popravijo krivice, ker tudi ta zakon, vse pa smo rekli, je zelo slab, onemogoča ljudem, da dobijo stalno bivanje in preveč komplikacij okrog tega, ker eden izbrisan, ki je bil pregnan iz Republike Slovenije, ne more dokazati, da je bil pregnan, ker ta dokumentacija ne obstaja več. In to bo politika mogla spremeniti. No, moram pa reči pa tudi, da bi bilo realno in prav, da se, točno se ve, kdo je kriv za izbris in da se te ljudje kaznujejo. Ker to ne more brez kazni čez. Te ljudje, ki so uničili 25 tisoč in še več ljudi, so na svobodi, gibljajo se svobodno, pa lahko še rečemo, marsikaj potem so še naredili in še zmeri so svobodni, kar v
тей правни държави, тега се не би смели почета. Че е правна, не? Че ни вече прешайно, би по-заключил с тем за данс. Hvala. Amnestija, pa rehabilitacija? Ja, sej, sej pa amnestija, pa rehabilitacija, kakor kdo to imenuje, ne. To je tiste, ko smo govorili, ne, da pač oni so nas imeli za agresorje, za vse, kar ni res, ne. Ker ti, če jaz enega obsodim, da je nekaj naredil, mu moram tudi to dokazati, ne. Nem pa ne morajo to dokazati, ker nismo bili ne agresori, pa tudi proti tej države nikoli nismo bili. In zato je bi bila ta amnestija ali pa rehabilitacija fair od politikov, ne. Ker nas obsojati, ker če mora realno gledati, recimo poznamo tudi izbrisanega, ki je bil v teritorialni obrambi Slovenije, ki je pač Slovenija imela to 10-dnevno vojno, pa je bil izbrisan. A ga imajo za agresorja. Pa se je boril za Slovenijo. Tako da amnestija bi prav prišla, ali pa rehabilitacija, kakor kdo to vzame. Ne? In to bomo tudi zahtevali. Točno tisti ste pa recimo dobili v kontaktih s Svetom Evrope, ne? Čist mogoče bolj neuradno, kako oni gledajo na izbris pa na popravo krivic, ki se izbrisa. Če znamo njihovo radno stališče, ampak verjetno je bilo tudi kaj med vrsticami povedano, kaj je mogoče doseči, kaj lahko vi pričakujete? Ah, veš, tako je, da institucije, vse, vse državne ali evropske ali ne vem kakne, to je vse tisne. Pač pridejo, se pogovarjajo z izbrisanimi, poslušajo, kaj se je zgodil, ne. In potem dajo tam ena poročila, kaj so naredili in od tega nič ne pritiskajo, ker recimo Evropa, kot sama Evropa, ali pa Svet Evropa, ali kako kdorkoli, bi na Slovenijo mogel malo bolj pritisniti, ne, pa jim dati bolj jasna navodila, kako pa kaj, ne. Ampak to ni, to je sam pač. Recimo, kakor, ko smo bili v Bristolu, ne, par, takrat je bil visoki komisarjat, komisar za ustavna prava in človekove pravice, ne, je pač rekel, da bo pozval Slovenijo na zagovor, mislim, da povejo, kaj se je zgodilo, tukaj pa Mate bil pri njemu, takrat je bil minister za notranje zadeve Dragutin Mateja. Nič se ni spremenil, nič, mislim, tudi Evropa bi mogla malo bolj to, ker mi smo zdaj dediščina, Slovenija izbrisane prinesla kot dediščino v Evropo, ne. Se pravi, Evropa mogla malo bolj ukrepati in pritisati na Slovenijo, da se to urihta. Ker drugače pa, da bi oni kaj posebej, kaj še ne, ni. Tako da vsi politiki, sam tist, da te posluša tistih 5 minut in pa reče adio. Hvala lepa.